gospodin reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Včasih, ko je bolj ali manj vse digitalizirano in ko je vse v oblaku, na nek način tudi mi sami, pa vseeno lahko pride ob tako na videz preprosti stvari, kot je menjava kreditne kartice v, na digitalnih platformah do velikih zapletov. To se je zgodilo tudi občanu iz Pobrežja, iz Maribora, ki me je poklical in najbolje je, da kar predstavi to zgodbo. Gospod Mario, dober dan. Ja, dober dan. Torej, kaj se je zgodilo? Ja, tak je zdaj. Gremo lepo po vrsti, mi dva. En dan popovdne sem ležel na sežnji, vtorek je bilo, dan bolj natančen. Dolgi cajt nisem vejo, kaj bi, ni se mi dalo vstati, smislu, grem na pir, ne, sem dobil sporočila, pri na pir, ne bodi svija, ne bodi to, ono, pa te nisem šel, pa mi je bil vseeno dolgi cajt, se veš, tako moški ležimo, pa se čohamo po jajcih. No, to zdaj ni stvar te zgodbe. Ja, dobro, ni, samo pač, da hočem natančno zdaj povejati, dobro, se nisem čohal, nategoval sem si spodaj. Pa dobro, no, Mario. Ker se mi je zalimalo, ne, no, okay. Ker to slaba stran, če se doli obriješ, ne. Če da, lahko gremo dalje. Naš dlake se ti ne, a tak lepi vse skup, ne. Hvala, Mario. Še sploh vroče ni. Dobro, zdaj v mesec je bil prej poletni dan, pa so šli gor na Pohorje, na sončni vzhod, pa sploh sonca ni bilo. Kaj se, Mario, lahko prosim zgodi? Ja, zgod? No, in tak sem jaz ležal in blink sporočilo prije. Ne ono, tisto zapir pride, ono, ampak prije drugo sporočilo. To, kot ti toti Apple pošle. 21.99 so mi dol vzeli. Jaz gledam. Kaj posumiš je, ne? Pa rečeš, stara, 21.99 mi dol vzeli z Apple računa, kaj je to? Ja, kaj te zvem, nimam pojma, jaz imam svoj Apple račun, ne, mene not meša v tvoje probleme. Ni še do konca to rekla. Plink, 21.99 drugič. Pravim, ja, stara, drugič so mi že dol vzeli. Tudi, ko ti bojo petič, bo isto. Nisem si še do konca pomislil, glej, svija, ne ti cuknejo 300, tebi dol blink. 21.99 tretjič. Se vstal gor. Sem se gor vstal. Zalepljen spodje. Veš, kaj ti hočem reči, ker nisem do konca še. Mario. In stojim blink četrtič, 21.99. Pravim p***o materno. Kradejo mi dnar dol. Kaj tebi to jasno, baba? Kaj seš nehal reči? Sega marš. Marš. Blink. Petič. Zdaj pa enega obil vzajem telefon. Je kartico prekliči. Kličem na banko. Ja, prosim, banka. Dol mi jemljate denar. Petkrat ste mi vzeli plink zadi. Pogledam not. Evo, šestkrat ste mi vzeli 21.99 dol. Ja, kdo vam je vzel? Ja, Apple. Ja, mi smo banka. Ja, te pa mi dajte, da mi ne bo več dol jemali, ker nis nič kupo. Ja, vam blokiram. Ja, tak naredite. Blink sedmič. Oni svoje ne krijejo, ker oni nimajo nič z Apple. Ko jemljajo dol, te noben nima z noben nič. Ko moraš dati, te so vsi povezani. Jaz prekličem, mine dva dni dobim novo kartico. Vmes sem že dobil grožnje tam z centrale, da več nimam spomina, da so mi vzeli to, da so mi vzeli ono, ker več nisem imel veljavne kartice, gor na telefonu prijavljene, veš kaj mislim? Ja, v računu svojem, ne za plačilo. Ležim v petek, jaz na sedežnji. Za torka mi je spodi že pognalo, razumeš, tako se mi ni leplo, pa me začelo srbeti. Mario, daj dobro, prosim. Pravim ti. In glej, sonce gre tak dol, hočem slika, tak z ležečega, pač da daš, da nekaj objaviš, ne moram slikat, ker nijem spominja na telefonu. Joj, točno, imam novo kartico, dajmo prijavo nared. Prijavim novo kartico, gor pač, kam se to prijavlja, mi ne sprejme. Enkrat, dvakrat, osem, devetkrat, ne sprejme mi. Prejem, baba, meni nove kartice ne sprejme. Ja, kaj ti na jaz naredim? Ja, pa kaj mi ne ti narediš, pa pomagam jaz niti slikat, ne moram, zdaj ne moram niti klicat. Jutri se boš dušila, ker si tak debela, pa te bo to prvo zagrablo, koga boš klicala? Če imam en klic na razpolago, tebe zihar, ne? Otroci me bo rabli. Moji otroci? Ja, toti, kaj mi je 7x po 21.99 dol cukno za neko igro. Toti, a? A to je bilo torej. To se vse eno. In pol jaz pričem kolega, ker ova mi tak ni hotla nič povedati in pravi ne, kličem na centralo. Apple Slovenija. Kličem jaz. Zvoni tam. Se mi javi neki automat, jaz se z automatom že menim 6 minut. Predno gotovim, mamo in vidim. Te tam kaj imaš, ali imaš telefon, ali imaš to, ali imaš slušalke, telefon imam, pink. Dobro, čakaš. Te, tam te ova vpraša, zopet automat, ker sem se menil z njo. Kiro muziko bi rad, jazz, rock, pa sem nekaj prvo, koji jazz, daj, ne, vse eno. Ti mater 20 minut jazza. Ko smat postaneš. Čeprav doli mi je že in me pač z eno roko sem imel, drugo roko sem se doli čohol, ker to je nevzdržno, kot je raste. No in potem, Mario? In potem se te ono končno javi. Apple Slovenija, povdarjam. Yes, hello, what's your problem?
Ja, pa kaj te s tobo je Apple Slovenija? Kaj naj zdaj, what's your problem? Kaj naj, zdaj pa nismo imeli to, če smo v nemške šole hodili, kaj naj zdaj? Pravim, baba, ova se mi angliško javila. Ja, zmeni se, tak si najbolj pametn. Pa kaj se naj zmenim, zdaj nisi Nikolas Cage, kaj naj zdaj rečem, hello Nikolas, tu pa ona, ovo Nikolas, kak si ona snodložo? Pa eno uro čako. No in Mario si rešil pol... Na koncu smo rešili, samo čaki še, to se že 20 minut. E, nijamo toliko časa, Mario. Kaj se sploh hodil? Kaj si hodil, sploh če me ne do konca poslušaš? Pa je vse zanimiva zgodba, si si povedal vse. A daj, di bi. Dobro, do naslednje bo zavite resnica ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi, pa bodite previdni.